Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. V tokratni epizodi gostimo Tanjo Majcen-Velečič, ki v podjetju Novartis vodi področje podatkov, digitalnih ekosistemov, podatkovne znanosti in umetne inteligence za proizvodne dejavnosti na globalni ravni. V pogovoru se bomo dotaknili njene poti od študijskih in prvih kariernih korakov do trenutne vloge ter njenega pogleda in prihodnji razvoj umetne inteligence v farmaciji in proizvodnji zdravil. Tanja, lepo pozdravljena in dobrodošla v Alumni Connect. Hvala lepa za vabilo. Lepo je priti nazaj po 21 letih. To je zelo lepo slišati. Mogoče, ko smo se sprehajali oziroma ko smo se dobili v recepciji, sem se nekako spomnil, da bi mogoče začela pogovor s tem, da bi nam zaupala, kaj je bila mogoče tista prva misel, ko si jo dobila. Zdaj si rekla, si prišla po 20 letih na fakulteto. Tista prva misel, ki se ti je utrnila, ko si stopila na recepcijo sem naše ekonomske fakultete. Tako, v smislu, wow, precej sprememb, v smislu, kako zadeva deluje odprto, tudi dejansko zraven je potekal en sestank gostujočih profesorjev, tako da zgledali je super zanimivo in tako se mi zdelo zelo dostopno tudi za študente, pa tudi mogoče za asistente na faksu. Kaj pa mogoče bi se dotaknila še mogoče občutka, a bi ga lahko primerjala, če ga zdaj mogoče se spomniš v tem trenutku, kakšen je bil pa tisti občutek, ko si prvič stopila takrat, ko smo šli srednješolskih let v študijska leta? To je bilo na vpisu. Okay. Super vznemirjenje. Dejansko to so bile dolge vrste, ko smo se vpisovali. Spodaj tamle v, bi rekla, kleti na etaži. In takoj smo se povezali s kar nekaj kolegi in smo pol dejansko preživeli skupaj kar 2-3 leta pri istih predmetih, tako da takoj smo se nekako pokonektali in šli pol skupaj naprej. Tako zelo odprto, zelo pozitivno je bilo, ampak vznemirjenje je bilo pa tisto, kar sem se najbolj zapomnila. Kaj pa te najbolj vznemirjalo tisto, nekako gosti tukaj vedno rečejo, prvi dan sem se skoraj zgubil, ker to je res tak labirint naša fakulteta, drugi rečejo, koliko ljudi je bilo, kaj vse me še čaka, kaj mogoče bilo pri tebi tisto najbolj vznemirjajoče? Predvsem, koliko je bilo ljudi, ne? Se pravi, koliko je bilo drugih študentov, v bistvu, kako se cela zadeva poteka, koliko je na tem, predavanje se začne takrat, prideš tja, se usedeš v teh velikih predavalnicah, kar je precej drugačen občutek, kot pa recimo v učilnicah v gimnaziji, ne. Tako da z tega vidika tudi, koliko je bolj recimo debate, pol pri kakšnih vajah pa to, poteka zadeva precej drugače, kot pa je pa bilo pri nas na gimnaziji. Pa mislim, da je tukaj čisto prav, da najprej sploh načneva, pa zakaj si se pa sploh odločila, da boš šla študirati na ekonomsko fakulteto? Ja, to je nekaj, kar sem se odločila že v bistvu, ko sem bila stara verjetno 10 let. Jaz sem doma poslušala starša, ki sta se pogovarjala, oba sta delala v podjetjih, oba sta tudi ekonomista, tudi alumnija. In onadva sta se pač pogovarjala o tem, kaj delate v službi, kako nekaj poteka, kako bojo nabavili in oziroma vzeli neko robo. In to se mi je zdelo blazno vznemirljivo in kako bojo to prodajali in v katere duty free shope bo to šlo. In to je mene pač tako nekako zintrigiralo. In pol sem si jaz že kot otrok rekla, wow, jaz bi tudi to. Jaz bi tudi enkrat rada šla tako v te steklene stolpnice zjutraj v službo. In pol je to držalo kar nekaj časa in sem sledila temu v bistvu skozi osnovno šolo, gimnazijo in pol na koncu sem se pa začela spraševati, kaj pa, če bi jaz pravo? Kaj pa, a bi res ekonomijo ali bi pravo? In pol sem nekaj časa v bistvu med tem dvem se odločila in se na koncu odločila za ekonomijo, ker se mi je zdela bolj, tako bi rekla, vznemirljiva z tega smisla, da razumeš okolje, kako deluje, da razumeš, kako podjetja delujejo, kako deluje konec koncev tudi mednarodna politika, in to se mi je tisto, kar me je na koncu prevagalo, da sem se vpisala sem. Se pravi, to ta tisti ključni trenutek, da nekako ekonomija kot sama taka, kot veda recimo pušča dosti nek širok spekter nekih znanj, nekih smeri, nekih stvari, ki se jih lahko mogoče naučimo oziroma jih potem tudi bolj razumemo. Tako, točno tako. V bistvu ponuja vpogled v dogajanje iz celega sveta na pač nek svoj način. Seveda ne gre za biologijo, ne gre za fiziko, ne, gre pa za čisto svoj vrsten, v bistvu tak družbeni ekosistem, ki pač deluje, ne. Tako da to je bilo nekaj, kar me je zelo intrigiralo. Zdaj pa, če je bila taka, bi rekel,
pravilna odločitev, ključna, ne? V bistvu bi pa mogoče zdaj se zapeljala po časovnici malce v študijska leta, da nam v bistvu mi opišeš, kako ti je bilo potem v času študija, ko nekako si že študirala, si že stopila nekako si že začutila, kaj v bistvu pomeni študirati na ekonomski fakulteti in nekako celotno okolje, se pravi tako od študija kot ob študijski dejavnosti, mreženja, spoznavanja z tega vidika. Ob začetkih je bilo, se pravi, najbolj me je intrigiralo to, da je pač greš na predavanje, si izbereš, kdaj bo šel, če kakšen spustiš, ni zdaj drama, moraš to seveda nadoknaditi, na koncu seveda dojameš, da če ti to nekdo z izkušnjami razloži, da je veliko hitrejša pot, kot če sam bereš knjigo, pa ne znaš mogoče aplicirati tega na kakšne primere. Dejansko sami predmeti, ki so bili v prvem letniku, jaz sem jih vedno nekako probala povezovati s tem tudi, kar sem mogoče še slišala, pa kar sem slišala starša, da sta se pogovarjala, pol seveda že v kakšnih drugih stvareh tudi, ampak nekako tako, kako cela zadeva paše skupaj, ker se pogovarjaš o, ne vem, mikroekonomiji, makroekonomiji, recimo o poslovnih financah, to je bilo nekaj, kar mi je bilo vedno tako zanimivo, kljub temu, da nisem ljubitelj matematike, ampak če zraven valuta ali pa kar gre, ne. Tako da z tega vidika, kako so pač potekali predmeti, je seveda način dela drugačen, več je prepuščeno samo tebi in odgovornosti, kako to spelješ. Tako da tekom študija, tudi recimo pol, ko so predmeti, ki se bolj specializirajo, dosti je bilo tudi že takrat dela na primerih in dela v skupinah. In to sem šele kasneje razumela, ker sem bila že v službi, zakaj je bilo to tako pomembno, da se naučiš delati s kolegi, ki imajo drugačna mnenja, drugačen pristop. Ampak to je nekaj, recimo, kar se zelo rada spomnim, kako smo pripravljali te stvari, potem smo pa imeli recimo neko podjetje, pa smo pri naslednjem predmetu vzeli isto podjetje, ker smo tam že nekako poznala, ne, saj osnove, ampak smo seveda pristopali s čisto drugačnega vidika. In nisi v bistvu neke seminarske ali pa nekega case-a oddal še enkrat, ampak si moral res ga pogledati z drugega kota in si se v isti stvari naučil čisto nekaj novega. In to je dejansko tudi nekako podobno delu, kako poteka v podjetjih, a ne. A se mogoče tukaj zdaj, ko si izpostavila pomen ekipnega dela, se pravi, da se naučimo, da verjetno ne more biti vse po naše, se pravi, da se moramo prilagajati ekipi, različni pogledi, različna mišljenja, mnenja. A si skozi študij nekako poskušala, kaj si še lepo razumela to v praksi, si takrat skušala nekako skozi isto ekipo iti čez vse, da ste skozi isti bili v ekipi in delali različne seminarske, ali si v bistvu imela cilj, da nekako delaš z različnimi ljudmi pri različnih predmetih, različne seminarske? Dejansko malo smo se pomešali, bilo je pa zelo priložnostno, da smo ostajali isti skupaj. Tako da to je kar nekako šlo, smo bili neka taka mogoče malo širša ekipa, pa smo se tudi mogoče malo menjali, ampak v glavnem smo bili isti. Moram reči, da takrat recimo se nisem toliko zavedala, boljše bi bilo, če se večkrat pomešamo. A ne? Recimo imeli smo tudi pri nekaterih predmetih tako, da smo imeli ta peer review, a ne, da so ena ekipa pa druga sta bile timi in potem si pač en drugemu gledal. Recimo to so zelo taki dobri pristopi, ki jih tudi v podjetjih uporabljamo, sploh recimo ali pri rekrutingu ali pa pri delu tudi recimo v ekipah, da na neko novo temo dobiš dva čisto različna pogleda, pa v bistvu na nek način tako bouncing off ideas in na koncu dobiš za to res toliko boljšo idejo, ne. Tako da to je bilo nekaj, kaj je potekalo, pomen networkinga, nekako smo se ga zavedali, ampak ne kakšno težo ima. Tako da to recimo, ko greš v podjetje pa rečeš, ne vem, jaz pa bi delal diplomsko, pa pošlješ pismo tisto začetno pa tako naprej. V bistvu, če bi gledal človek naprej, pošlješ zahvalno pismo pa tako naprej, ampak da bi bilo v bistvu pomembno, da bi tudi mogoče naprej še ohranil kakšne stike, bolj z tega vidika, ne. Ali pa včasih tudi, da bi razumeli, koliko lahko je pristopati do nekoga pa ga nekaj vprašati. Pa reči, ne vem, jaz na nekem dogodku, jaz pa to delam, kako pa pri vas to poteka, pa saj ni nujno, da je vedno recimo usmerjeno v kariero, ampak čisto malo za širjenje obzorij in tako naprej. Tako se mi zdi, si zelo človek lahko zgradi kontakte iz vse posod in to mu da neko širino. Se pravi, če te prav razumem, bi zdaj mogoče imela majčken drugačen pristop do tega, s temi izkušnjami, če bi še enkrat recimo šla v študijski proces, da bi probala čim več tega, nekih različnih ljudi, različnih kontaktov, različnih nekih network stvari si pridobiti, probati v bistvu potem za grajenje nekih izkušenj, nekih veščin, ki ti pač
vsekakor potem dodaja neko vrednost, ko vstopamo na trg dela. Bi definitivno, če gledam nazaj, bi si dala tak nasvet. Rekla bi tudi mogoče, probaj za kakšno stvar več, se recimo angažirati ali za kakšno dodatno nalogo, ali ker pač so neke priložnosti, a ne, in dejansko lahko se priključiš kakšni iniciativi, ne. Pri študijskih obveznostih, pa pol še študentskem delu včasih časa za to enostavno ni bilo, ampak verjetno bi bilo boljše, da bi v tistem hipu dala prednost, tudi temu. Namesto recimo ekstra študentskemu delu, tisti dan pa bi rekla, grem rajši na ta dogodek, ne. Pa ne povezano toliko mogoče z začetkom same kariere in prehodom v podjetje, ampak mogoče bolj, povezano s tem, recimo, kakšne izkušnje, pa konec koncev tudi za ta neki začetni CV, kaj ti to prinese. Recimo lansko leto sem imela, v bistvu priložnost, biti tudi, se pravi ocenjevalec, pa v selection committeeju za neki dogodek, in tam so res bili študenti, ki so pa na tem delali zelo veliko. In se je videlo recimo, koliko so šli v neke dodatne, naloge, to so bili res, moram reči, študenti zelo pazljivo izbrani, in pol je šlo vse skupaj v ožji izbor, ampak tule je šlo res za veliko tega dodatnega dela in dodatnega zanimanja. In to, če je priložnost, definitivno jo velja izkoristiti. A bi mogoče tukaj dala še, da mogoče malo ponazorimo, zakaj je to tako ključno? Recimo, in pa mogoče zakaj, da mogoče tisti, ki poslušajo, bolj razumejo, kakšno dano vrednost, nekako si že na kratko opisala, ampak da nekako mogoče še bolj razumejo, zakaj, oziroma ta uvid, zakaj bi pa jaz recimo, kot si rekla, rajši tisti dan mogoče pa ne bi šel delati neko študentsko delo, če zdaj recimo, ne vem, da strežemo v kavarni, si malo karikiram, pa bi raje šel na nek event, nek dogodek, ki je mogoče povezan ali pa celo nepovezan z našim študijem, z našo usmeritvijo, pa tam mogoče širil svoj socialni krog, gradil neke komunikacijske veščine. Se pravi, same izkušnje mislim, da pripeljejo tudi širino in to, da spoznaš druge ljudi, ki gledajo drugače, a ne. Ker ti gledaš recimo svoje kolege na svoji smeri, a ne, z njimi si na vajah, z njimi si v predavalnici, z njimi greš na kavo pa na pijačo pol, pa z njimi greš mogoče na kakšne počitnice pa izlet. To so vse zelo v bistvu enoznačna mnenja, a ne, ki temeljijo v bistvu na isti varianti. Če greš ti izven tega okvira, dobiš širino in vidiš še dodatno neke podrobnosti, kako kakšne stvari spadajo zraven in kako se stvari povezujejo, in to je tudi tisto na koncu, se mi zdi, da je eno zelo pomembnih veščin, pa še bolj, bo verjetno postala pomembna, kako dajemo stvari v kontekst, a ne. Ker zdaj recimo ni težko pridobiti neke fakte, recimo, tudi konec koncev z uporabo umetne inteligence ali pri študiju in tako naprej, ampak prav je, da znamo presoditi, ali to gre v neki kontekst, in če ti imaš kontekst, to širino, potem to lažje narediš. Neke stvari pa lahko dobiš res samo, z pač kontakti, za širino, da vidiš, kaj se tam v resnici dogaja. Ker ne gre vedno za logične, dogodke in za logične posledice, a ne. Recimo, tako kot, ne vem, se pogovarjamo, kako kupujejo, pa teorija pravi, ja, zdaj bojo pa vsi kupovali po najcenejši ceni, največjo količino, ali pa vsi šli nekam, ker so največje porcije, čim cenej, pa vemo, da to ni res, a ne. In ekonomisti bi lahko rekli, okej, mi gremo v to smer, pa vemo, da to ni res, oblikovalci pa rekli, hej, seveda ni, ker smo mi to že tako oblikovali, ne, recimo spet nekdo drug bo rekel, ne, to pa je tako, ne, računovodje se bojo pogovarjali, kam umestiti te račune, kako to odpisati po stroške, tako da čisto različni principi, a ne. Spet recimo z vidika medsebojnih odnosov je pa spet drug pogled, zakaj gremo, ampak vse skupaj vidiš, kako gre, in na koncu vse skupaj je neki konstrukt realnosti. Ja, v bistvu imamo neko široko sliko in več različnih zornih kotov pogleda, ki na koncu v bistvu so, vsak je enako pomemben kot neka sestavljanka, neke mozaiko. Tako. Pa mogoče bi tukaj, se mi zdi smiselno, da mi se kot osebe razlikujemo, se pravi, eni smo bolj ekstrovertirani, eni smo bolj introvertirani. Kako bi pa mogoče tisti, ki so malo bolj introvertirani, pa vseeno, da ne bi zamudili, a imaš mogoče kakšen nasvet, kakšen trik, kako pristopati oziroma sebe pripraviti, da stopimo malo iz cone udobja, v nekem takem okolju, ko imamo še dosti odprta vrata. Ja, predvsem, da se pravi, introvertirane osebe zavedajo, da niso same, a ne, kakorkoli je vsaka oseba unikatna, introvertiranost je značilnost velikih ljudi. Tudi, veliko vodij introvertiranih, a ne, in lahko govorimo celo o, ne vem, CEO-jih
največjih podjetij na svetu, pa so introvertirani. Se pravi, to nikakor ni ovira, treba se pa pač najprej to zavedanje, ok, to je nekaj, kar moram posvetiti nekaj pozornosti, a ne. Ja, bolj mi paše biti sam, vendar moram tudi iti iz te cone udobja. Že samo razumevanje in ozaveščanje tega je pomembno in potem mogoče za introvertirane seveda tudi, da rečejo, ok, sami pri sebi, to pa to bom naredil, da raziščejo, kako to najlažje narediti, a ne, ker že sama tista priprava ponavadi nekako pomaga umiriti malo situacijo. Aha, to bo potekalo tako, v redu, mogoče malo več analize, ne, medtem ko pač neka ekstrovertirana oseba pride na oder pa si je, ne. Recimo se mora pa nekdo zelo pripraviti za to in ga recimo to tudi zelo izčrpa. In recimo za introvertirane, če imajo neko predstavitev ali pa kaj takega, je pomembno tudi, da si vzamejo ta recovery čas. In v bistvu, da vejo, da to tudi pride, ne da bojo takoj drveli naprej. In v bistvu z nekim takim strukturiranim pristopom bi rekla, to bi bil moj nasvet, ne. Bi rekla, mogoče probajte s tem. Ne, bi rekel dober nasvet in pa mogoče generalni nasvet za vse, pa itak ni važno, smo introvertirani, ekstrovertirani, da treba iti malo iz cone udobja, ne. Tudi če nam seveda nekako si ne upamo, potem tudi neke dobre stvari oziroma neki pozitivni učinki verjetno ne bodo prišli, ne. Ja, ne, absolutno, saj za ekstrovertirane je spet tako, da je treba pa energijo umiriti. Tako da ostanemo na bistvu, da ostanemo na odgovorih, vprašanjih in tako naprej in da gre dostikrat, da je v ospredju dogodek, ne oseba sama. In tam lahko tudi recimo ekstrovertirane osebe zelo hitro zanese na odru. Tako da to je tudi recimo ekstrovertirani morajo paziti na nekatere stvari, ni tako blagor tebi, ki si ekstrovertiran, ja, ampak v nekem res velike energije imajo tudi svoje stvari za paziti. Ja, res je, v bistvu nekako vedno iščemo neko ravnovesje med vsemi možnimi nekimi stvarmi, no. Ja. Pa mogoče zdaj bi še vprašanje na študij. A imaš mogoče kakšen tak spomin ali pa neko anekdoto, ki ti je tako res v času ostala v spominu za vedno? Pa je to zdaj mogoče kakšen neuspeh, uspeh, kakšen pripetljaj. Vem, da tukaj gosti, ko jih kaj takega vprašam, pol ugotovijo res različnih stvari, od tega, da so se zaleteli v avto od profesorja, da so, ne vem, ustanovili zaradi spoznanja s profesorjem, ko se niso upali v podjetje, tako iz tega vidika. Dejansko jaz imam spomine na se pravi na en predmet, se pravi šlo je za statistične metode. To je nekaj, kar se mi je tako na prvi pogled zdelo okej, ne. Okej, številke, pa še ni zraven valute, ne. Tako je bilo manj zanimivo. V bistvu točno predmet je bil metoda raziskovalnega dela. In dejansko, ko sem jaz začela to pol študirati, pa ko sem bila na vaji, sem rekla, okej, saj tole je pa zanimivo. In dejansko tudi pol, dejansko mislim, kolikor se spomnim, sem dobila tudi prav zelo dobro oceno pri tem predmetu. In nekako mi je pokazala, kaj lahko delaš, pa kaj ne smeš delati. Recimo tudi pri primerih, ki smo jih imeli, smo kaj računali, pa smo kaj tako, pa kakšna stvar pa je asistent rekel ali pa profesor, glej, tole pa ne moreš v to smer, pa tako, ampak to mi je dalo tisto razumevanje. Okej, tole gre, tole pa ne smeš tako izračunavati, ne. Te podatki grejo skupaj, te ne. In to mi je bila ena taka zadeva, kako sem pristopila k tem predmetu, v bistvu, tole bo pa dolgočasno. In pol, ko sem ga spoznala, mi je bilo čedalje bolj všeč. Dejansko se je izkazalo, da je ta predmet tudi kasneje, zato to izkušnjo še toliko bolj cenim, mi je zelo veliko pomagal v moji prvi službi in tudi še zdaj. Ker enostavno, recimo, ko delamo na nekih primerih uporabe in to so res ogromne količine podatkov in tako naprej, in pol seveda ponavadi se delajo kakšni KPI-ji, ne. In dejansko vidiš, ja, zdaj pa bomo tole zračunali, ne, tole pa ne bomo računali takole, to je treba pa zračunati čisto drugače. In iz nečesa še zdaj se spomnim tiste vijolično-sive bele knjige, ko sem rekla, okej, saj približno tanka je, ne. Ampak pol dejansko, ko sem jo pa naštudirala, mi je bila pa toliko v bistvu zanimiva in izkazala se je tudi zelo uporabna. In na tem dejansko nekaj, kar lahko še rečem, še dandanes pride za to znanje zelo prav, ker rečeš, poslušaš z enim ušesom,
tole pa ne boste mogli tako narediti, to morate pa tako narediti. In je v bistvu nekaj, ki je tako znanje z univerze, ki bi rekel, ok, ko se kdo vpraša, kdaj mi bo pa to prišlo prav. Zelo veliko pride prav, samo znati moraš povezati v kontekst in dati na ta prav primer, pa zelo veliko stvari pride prav. Ja, mogoče tukaj bi lahko ta banalni primer rekla, da mogoče se ne sodi knjige po platicah, ne. Ja. Isto, da je mogoče ta pristop, da se nekako že kar a priori odločimo, da nečesa nam ne bo zanimivo, v bistvu, da ugotovimo, da je zelo praktično in pa Tako. zelo uporabno. Ja, takoj, ko začneš povezovati to v bistvu snov iz tam, iz knjige, ne, z nečim realnim, aha, kaj pa zdaj pri onih vajah smo pa to računali, to v bistvu, a ja, zato je takrat rekel, da tega ne moramo tako računati, a zdaj razumem, ne. Ampak pol, ko to odneseš naprej, je zadeva še toliko bolj uporabna. Tako da ja, ni prigoda, da se zaletiš v avto, ampak lahko bi pa človek verjetno naredil kar kakšen primer, ki bi se kaj zaračunavali, ki se ne bi smel, pa nekako ne bi se dema štimala. Ne, saj tisti primer sem želel sam nasloviti to, da nekako vsak ima nek unikaten spomin in čisto prav je, da je unikaten in vsak je prav poseben. Pa mogoče zdaj nekako si omenila že začetek kariere, vmes si še nekako omenila študentsko delo, pa bi se še pri tem ustavil, kakšna študentska dela pa si delala v času študija? Si se načrtno odločila, kaj boš delala, si čisto v bistvu tako prilagajala, kakor si imela prostega časa? Pri študentskem delu v bistvu jaz sem delala kot promotorka za kozmetiko. V tistem času je bilo to zelo popularno, sploh pri puncah. In to je bila zadeva, ki je bila kar dobro plačana. Si pa moral kar naštudirati to snov in jo pol tudi dejansko znati predstaviti. Tako da tle je šlo dostikrat za kakšen dan dela preveč, ker jaz sem v tem zelo uživala. Po drugi strani dati kontakt z veliko ljudmi. Moraš res spoznati, kaj prodajaš, šlo je za kar luksuzne brende. Po drugi strani je pa tako, ko s tistim dan z delom zaključiš, narediš poročilo in je to. Ni zdaj tista zadeva, da pač recimo, da dobiš delo še domov, pa potem delaš nekaj doma, recimo kakšno analizo ali pa kaj takega. Tako da jaz sem se v bistvu v času študija ukvarjala s tem. Potem sem pa v bistvu ob koncu študija dejansko prišla v kontakt preko svojega mentorja za diplomo že. Sem prišla v kontakt z predstavnikom enega podjetja, ki so iskali asistenta v projektni pisarni. In dejansko sem pol prek te povezave prišla na študentsko delo tudi v tisto podjetje in sem pol 2 leti tam delala še kot študentka. Takrat sem pol šla še naprej na izpite v bistvu proti magisteriju. Tako da je to še kar trajalo nekaj časa in tisti je bil pa čisto drugačen vidik. To je bilo pa v bistvu podjetje, ki je sistemski integrator, tam smo razvijali pa IT rešitve, tako da veliko bližje mojemu študiju kot v resnici sama prodaja. In dejansko še vedno delam v povezavi z IT-jem oziroma v IT-ju. Je bila pa zelo dobra izkušnja, čist prehod v drug svet, se pravi z nekaj usmerjanje v prodajo, v razvoj IT rešitev. In to je bil, moram reči, takrat kar hardcore razvoj. Imela sem sicer zelo dobro mentorico takrat, oziroma vodja projekta je bila na nek način moja mentorica. In res je bil čist drugačen svet. Dejansko je šlo za skupino, mislim, da skoraj 20 razvijalcev, se pravi od poslovnega analitika, dizajnerja, arhitekta in potem velike skupine razvijalcev. In dejansko tam je šlo samo za to, kako bomo to naredili. Okay. Jaz sem imela pa pač vlogo, da o tem nekako poročam, to, kur je bilo uporabljenih, tok tega, tako naprej. Se pravi, bolj ta project management vidik. Tako da to je bila ena taka res zelo zanimiva izkušnja, bila je pa zelo, zelo povezana s tem, kar sem v resnici študirala. Tako da takrat je pa pol to nekako prišlo mogoče res v povezavo z poslovno informatiko. Pa bi šla tukaj kar naveževa, to, ko sem prej rekla, ne, se pravi poznanstvo, povezava, je v bistvu potem iz prvega študentskega dela nekako botrovala k temu, da smo prišli do project managementa oziroma do nekako dela, ki je bil že bolj v povezavi z študijem. Zdaj mogoče je bila to potem že prva zaposlitev? Ja, to je bila prva zaposlitev, tako da dejansko v neki fazi so mi dali tudi ponudbo, ne.
tako da sem se tam pol zaposlila. Šla sem bolj v oddelek, ki se je ukvarjal z razvojem. Tudi projektna pisarna je bila tam, tako da to je zelo dobro pasalo v moj v bistvu ta profil, ki je bil vodja projekta. Poleg tega je bila pa še ena stvar, ki je bila pa zelo zanimiva, je bila pa to, da smo nekako izbirali in uvajali pa preizkušali nove tehnologije. In to je takrat vodil direktor razvoja in dejansko tle je bilo pa ne samo pač dejansko delo na projektu, kjer je šlo za razvoj rešitve, ampak je še ta drug profil, kako recimo lahko tudi nove tehnologije drugače pripomorejo k celi zadevi, kaj pripeljati in tako naprej. Tako da z tega vidika je bilo zanimivo. So pa to seveda bili drugačni projekti, ki se je kaj novega preizkušali, ki se je razvijali take stvari, ki so bile tudi takrat mogoče malo bolj novi koncepti. Ampak tako enkrat, ko tehnologija je, konec koncev v IT-ju je tako, vse se da, vprašanje je samo časa pa denarja. In z novimi rešitvami se pač kakšna stvar da narediti lahko lažje, če se prav izpele, je pa bolj riskantna in to da tudi nek thrill celi zadevi. Tako da ti neki novi principi, nove tehnologije, tudi mogoče organizacijske strukture so bile vedno nekaj, kar me je intrigiralo, zato ker je bilo pač nekaj novega, nekaj, kar se je dalo naštudirati, preveriti recimo tudi praktično, kako zadeva pol deluje v realnosti, Zelo zanimivo. Vidim, da si se potem v tem kar našla. Pa mogoče bi še tukajle navezala malček na vidik, kako si se počutila, ko si potem dejansko prestopila ta prag in si se dejansko zaposlila, mogoče ta vidik prve zaposlitve, ali je bilo kaj drugače, ne vem, razlika odgovornosti, sprejemanje odgovornosti, mogoče je šla ta učna krivulja, ne vem, eksponent napram nekim študentskim delom, tako iz tega vidika. Ja, proti prvemu študentskemu delu sigurno, ker ti se pač individualno delo, ki prodajaš. Recimo, ko pa delaš, recimo, ko sem prišla v to podjetje, kjer so se razvijale te rešitve, je bilo takoj delo v ekipi. In to je bilo, recimo, jaz sem bila edini ekonomist tam. Oziroma mogoče sva bila dva, mislim, da je bil poslovni analitik tudi ekonomist, ampak še vsem zelo močnim znanjem tehnologij. Medtem ko so bili vsi ostali razvijalci, to so bili razvijalci v glavnem s FRIA, kakšni starejši kolegi tudi z kakšnih fakultet, prednji je FRI bil. Ampak to gre za čisto drugačen pogled na isto stvar. Tako da to je bilo nekaj in dokler sem bila jaz v bistvu tako kot študent, se pravi bolj v vlogi project management assistanta oziroma project office assistant, tam je šlo bolj za učenje, in dejansko sem imela zelo dobro podporo, sem razumela, kaj so zahteve tudi zaradi ozadja in znanja, ki sem ga dobila na ekonomski fakulteti. Pol pa je šlo seveda bolj to, ko začneš samostojno voditi projekte. Tam je bila pa prva taka stvar, ko si dejansko res z ekipo, In to je ekipa ponavadi tudi ljudi, ki gledajo na isto stvar drugače, seveda tudi konec koncev vloga projektnega vodja je, da gleda skozi, se pravi scope kot obseg, skozi budžet, skozi časovnico, kvaliteto izvedbe in tako naprej. Od inženirjev, ki gledajo, tole bomo naredili. Pa jim je časovnica mogoče malenkost manj važna, jim je važno, da je dobro narejen, z budžetom se pa ne ukvarjajo. In v bistvu ta cel konstrukt, da ekipo pripelješ, da te razume, ob tem si pa nov, je bilo kar zanimivo, moram reči. To je že kar nekaj časa nazaj, seveda se je takrat svet bistveno spremenil, ampak ena od takih izkušenj se spomnim, ko sem imela eno od ekip, so bili res že zelo izkušeni razvijalci, govorim tako po izkušnjah kot po letih. In jaz sem prišla, da rečemo temu, s faksa, in še punca, In ne, da mi kdaj kdo kaj rekel, ampak takrat se je to mogoče še malo bolj čutilo. In zdaj sem jaz prišla kot vodja projekta, in meni je bilo zelo hitro jasno, da tole ne bo šlo na ta vidik neke, zdaj sem pa jaz vodja, zdaj bomo pa naredili, kot sem jaz rekla. Ampak da je bilo to lepo, da sem si rekla, okej, zdaj bojo oni meni povedali, kako mislijo, da bomo to naredili, ker itak oni vejo in oni bojo to delali. In to mi je ratalo res jasno, še preden sem se rekla, kako ne jaz sploh se to zmenim zdaj z njimi, in se me bojo pohodili. In ko so videli v bistvu, da imam tak pristop, da jih poslušam,
pa da mogoče vprašam kakšno vprašanje, ne pa da jih bi rekla na nek način challenge. So pol zelo v bistvu sodelovali. Zdaj, a so mi spustili kdaj kakšno foro, verjetno so mi jo, ampak stvari so bile narejene do takrat, ko je bilo treba, to pa tudi moram reči, pa niso projekti odstopili, recimo, da bi bili ful dolgi, a ne. Tako da na nek tak način bi rekla, so taka prva izkušnja, ko prideš iz tega, prej se je to omenila ta, se pravi, kolegica, ki je bila pač projektni vodja in je bila to ena od večjih ekip takrat in je ona vse to uredila, ne, ko sem se jaz to mogla sama zmeniti, ne. To je bilo pa pol tako, takrat pa vidiš, opa, zdaj pa smo veliki, zdaj pa tole treba narediti. In pač meni je takrat ta pristop pomagal in tudi dejansko, moram reči, po tem principu še vedno delujem. V ekipi imam veliko res strokovnjakov, ki so, moram reči, guru level na vseh na svojih tehnoloških področjih in z njimi jaz ne morem tekmovati v tem. Jaz marsikaj vem, ne vem pa več o njihovem področju kot vi oni, to je pa dejstvo in zato vsak ima svojo vlogo. In dejansko ta princip res, da ljudi poslušaš in da ne se osredotočaš toliko na taske, a ne, se pravi, zdaj pa treba te 20 taskov narediti do takrat, ampak res, da se osredotočaš na ljudi, je nekaj, kar sem se naučila s časoma, da je to pomembno, da ni samo dosež cilj, ampak pa že pomembna ekipa. Ja, bi rekel, kar taka zelo zanimiva pa ključna izkušnja. Se pravi, da pristopamo iz drugega vidika, da ne poslušamo ekipo. In mislil sem te vprašati, če to še danes tako počneš. V bistvu si že sama odgovorila, da ja. A še mogoče kakšna taka zanimiva izkušnja, ki ti je mogoče ostala od teh prvih kariernih korakov, pa mogoče lahko narediva navezavo na to, da nekako tukaj na Ekonomski fakulteti nekako, ali pa današnje generacije, bi rekel tako, strmimo, hitimo, da moramo kakšen korak preskočiti, pa da bi čim prej prišli do nekega top managementa, ne, kot je vsakmu ideja verjetno, ali pa večini. Kako se ti zdi to pomembno, da v bistvu gremo počasi, pa da dobimo take izkušnje in pa mogoče kdaj je recimo pa čas, da ti veš, zdaj pa čas, da zamenjam okolje, da naredim nek switch karierni. Zdaj, kar se tiče recimo tega, da se zavedamo svojega okolja, ja, to je pomembno. Se pravi, da dozoriš v neki vlogi, za izkušnjami je pomembno. Imamo pač primere in se dogajajo, ko je nekdo, ki je v bistvu z univerze uspel zelo hitro narediti. Take primere vsekakor velja preučiti, kako so točno to izvedli. Ker verjetno je bila fora v zelo dobrem networku, v hudo dobri ideji in pri tem, da so verjetno znali idejo prodati. Pa v pogumu, da se niso ustavili. Ker ena od zadev je recimo, če bi rekla zdaj nazaj, v življenju srečaš veliko ljudi, ki ti govorijo, kaj vse se ne da. Če delaš v področju te kakšne tehnologije, je to še toliko bolj, to se pa ne da. Se da. Vse živo se da, res. Mislim, nismo še videli stvari, ki se v bistvu ne bi dali. Včasih je treba pripeljati drugo tehnologijo, mogoče druge profile ljudi, mogoče je treba predrugačiti celo problem, ampak načeloma se stvari dajo izpeljati. In recimo zelo pomembno je, da karakter zori skupaj z karierno potjo oziroma vlogo, ki jo človek ima, recimo, če gledamo hierarhično. Pride do primera, recimo, ko so kakšni, ki so recimo uspejo zelo hitro, pride do vloge, ampak če karakter ni tam, bo prej ali slej ali moral iti na drugo vlogo ali pa v drugo podjetje, zato ker je na trhlih temeljih oziroma so vmes taki gapi, da se zadeva začne podirati. Tako da to je ena od takih stvari, ki se jo je treba zavedati. Ni treba, da te poti trajajo neskončno dolgo in da zdaj rabiš, da nekam prideš pa 20 let. Sploh ne. Je pa pač pomembno, da karakter raste z pozicijo, ne, in pač vplivom moči in z odgovornostmi, ki jih človek ima. Tako da to se mi zdi pomembno razumeti. Preskakovanje korakov, sem rekla, ja, definitivno. To je tudi nekaj, kar dejansko ponavadi iščemo pri mlajših kandidatih oziroma kolegih, ali pa tudi konec koncev tudi komu, ki je že starejši, pa pride v podjetje. Super, da si prišel, kako se ti zdi? Kaj ti misliš o tem? Kako ti vidiš ta problem? Se pravi, da se res nekdo upa povedati pa reči, tle se mi pa zdi, da ful kompliciramo. Ne? Ali pa, to smo pa na faksu, smo imeli en case, ki se mi zdi podoben, ampak takrat smo rekli tako pa tako, recimo pa je pol še
če pogledamo nek benchmark, ne, iz industrije, bi bila lahko tudi to smer. A pogledamo tole malo bolj. Tako da ni tega strahu, pa da človek ne ali mlad ali starejši ne pade v te smernice, takole delamo. Tako, kot delamo, se to hitro spreminja, da je v bistvu irelevantno. Zdaj, kar se pa tiče menjave poti, je pa tako, ne vem, kar se tiče mene, človek pač, ne vem, jaz sem takrat začutila, mogoče, da je to, te projekti, ki smo jih recimo imeli v prvem podjetju, kjer sem delala, pač so bili taki, takrat je bil tudi čas mogoče, oziroma ravno čas po tej 2010, 12 pa to. Takrat so se stvari kar nekaj spremenile, in sem pol se pač počasi odločila, da zamenjam, in potem sem šla v Novartis, kjer je pa pač seveda, če gledamo enega regionalnega sistemskega integratorja, ne, kjer so bili super projekti in različni projekti in super tehnologija, res cutting edge stvari že takrat, bi rekla čisto relevant s tem, kar smo recimo pol imeli tudi na voljo v Novartisu. Je drugače, je pa bistveno večje dvorišče, da temu tako rečem. To je pa pol, a ne, to je pa svet pol. In to je bilo nekaj, kar me je zelo zaintrigiralo. Se pravi, mogoče še večje okolje, še večji vplivi, a ne, tle gre dejansko pol za varianto, ko bereš, opišuka v Ameriki imajo snežno nevihto na tam celem delu, ne, okej, pa kličeš člana ekipe, a si ti v redu, saj si v doma pa delaš, ne, pa mislim, si v doma delaš, nisi šel slučajno ven, ali pa take stvari, ne, ali pa kako nam je zdaj to vplivalo na transport pošiljk, pa take stvari. To pol takoj vse igra vlogo. In to je bilo nekaj, kar se mi je zdelo, da bo tako, in sem imela prav, res je tako, in to je tisto, kar je bil del tega triggerja, da sem se odločila, da grem v tako, v bistvu multinacionalko. Ok, tukaj na tej točki sem ravno hotel vprašati, v bistvu, ko smo prišli potem do podjetja Novartis, pa si da nekako že sama nakazala, da nekako ti to veliko dvorišče, recimo, te je zelo zanimalo, oziroma si videla en velik potencial za svojo karierno rast. Pa dajva reči par besed na začetku poti v podjetju Novartis. Kako je bilo, kaj je bilo drugače, v bistvu, kaj so neke stvari, ki se te mogoče resetirale, ko recimo imaš že neko znanje, potem priješ v neko veliko okolje, neko novo okolje, v bistvu ugotoviš, da mogoče pa niti ne znaš toliko, kot si mislil. Ja, to je kar velika sprememba, moram priznati. Jaz prvo, ko sem prišla, nekaj, kar sem takoj opazila, da je kultura seveda čisto drugačna. Takrat sem se zavedala, koliko drugačna kultura lahko je. Tle je bil tako, v bistvu za to skupino kolegov, ki smo delali skupaj, smo bili v globalnih vlogah. Se pravi, to pomeni, da nismo delali samo recimo za slovenske proizvodne sajte, ampak smo delali dejansko na svetovnih primerih. In to smo bili ena tako, mislim, še vedno v bistvu taka zelo povezana skupina. Moram pa reči, kar mi je bilo presenetljivo, da se pa nismo pogovarjali o tem, kaj kdo dela. Mi smo se pogovarjali o privatnih stvarih, mi smo se pogovarjali o dopustih, o ne vem, prijetnih stvarih, o kakšnih skupnih izletih, take stvari. Nikoli ni nobeden recimo začel z nekim problemom v službi. Recimo kultura v prejšnji firmi, da smo se zelo pogovarjali o tem, kako pa recimo, kako nekaj rešiti ali pa kako nekaj ne gre, pa včasih tudi kaj pojamrali. Tule je bila pa kultura drugačna, tule je bilo pa dejansko, ja, vsak dela, kar dela, ne, zelo veliko bolj razdeljeno je. Veliko bolj definirano, in dejansko to je bila eden od takih spoznanj, tule je pa vsak za svojo res vlogo zadolžen in iz tega ne greš več veliko. Dejansko ena od boljših takih stvari mi je bila tudi dejansko potovanja, ker so bili pol seveda projekti po različnih koncih sveta in se je pač, to so pač recimo tudi Azija in tako naprej. In greš in obiščeš nek recimo proizvodni sajt oziroma tovarno, ne vem, v Maleziji, Indoneziji, Singapurju, to so res tako, mislim, lokacije, ki jih drugače ne bi videla, realno gledano. In vidiš ta res vpliv te mednarodne kulture, kljub temu, da gre za švicarsko podjetje, da je kultura recimo vsaj v zahodnem delu sveta zelo taka enotna, recimo tudi potovanje v Basel, kjer je bil sedež firme in je še vedno.
to je zelo taka edinstvena izkušnja, ko prideš na kampus, ki je zaprt, varovan, saj konec koncev ta ljubljanski pa mengeški tudi, ampak na drugačen način. In tam dela v bistvu na tisoče strokovnjakov za isto firmo, in to je čisto seveda international scena, ampak vsi nekako delajo skupaj z istim ciljem, in to je v bistvu kako je vse to povezano, od strategije do top, čisto do dol. To je nekaj, kar me je zelo v bistvu presenetilo, ko sem prišla, sem rekla, okej, te projekti tukaj, ne, takrat sem jaz tudi že imela Project Management Professional certifikat že nekaj časa, in kar mi je mimogrede tudi odprlo vrata v Novartis. Ampak tako sem rekla, okej, projekte znam voditi, definitivno. In sem jih vodila v prvi firmi in potem, ko prišla, okej, voditi projekte, pa jih je pa voditi v tej firmi, je spet drugače, kot jih je voditi v drugi multinacionalki. In takrat sem videla, koliko je to res specifično lahko glede na za te multinacionalke. Dejansko gre po istem kopitu, ampak kako pa ti dobiš recimo denar za ta projekt, je pa čisto drugačna zgodba, ne. Recimo lokalno ti dobiš projekt ali pa rečeš, okej, ta projekt bomo delali, tam moraš pa ti dobiti budžet od sponzorja in moraš imeti res zelo dober story in dober case in ga znati predstaviti. Imaš lahko še dober case, in to sem zelo hitro spoznala, če ga ti ne predstaviš temu panelu zelo dobro, ne bojo šli v to, kljub temu, da je case v bistvu zelo logičen in ti rečeš, saj je valjda jasno, a ne. Seveda je veliko večja sfera zadaj, ki jo je treba razumeti. In to je bilo pol tudi nekaj s časoma, ker sem pač v letih dejansko prideš in to razumeš. In to je pol tista zanimiva pot, ki se dogaja. Ja, bi rekel, da kar sem slišal zdajle, od možnosti potovanja do spoznavanja, do vseh različnih stvari, ki si jih omenila, zelo zanimiva pot. Pa bi mogoče šla zdaj pa celo zelo specifično na tvoje področje dela. Predvsem sem imel idejo, da bi se nekako malo pogovorila v uporabi umetne inteligence v farmaciji ali pa pri izdelavi zdravil v proizvodnih procesih. Pa bi mogoče sam na začetek tako na kratko, široko opisala, kako sploh gleda iz farmacevtskega vidika, kako se gleda na uporabo umetne inteligence in pa na kak način se potem lahko jo integrira pa uporablja specifično. Zdaj se pravi za farmacevtska podjetja, recimo jaz sem zdaj pač izhajala z Novartisa in podobnih, a ne. Tako, uporaba umetne inteligence, glede na to, da prinese toliko prednosti, seveda ni vprašanje. In gre za to, ali jo bomo uporabljali in kako jo bomo uporabljali. Ni to bomo ali ne, ampak kako. In seveda vprašanje kako, tako da bo prinesla največji doprinos, a ne. Novartis je podjetje, ki seveda ima v ospredju in v mislih se pravi paciente. In kar delamo, vse ostalo je povezano s tem. Torej, ali uporabljamo umetno inteligenco in kako jo vpeljujemo, je povezano s tem, da je največja prednost in največji benefit za bolnike, ki dobijo naša zdravila. To v bistvu tako zveni mogoče zelo klišejsko, ampak dejansko pa vodi zadaj celo zadevo, potegne za sabo. Se pravi, recimo, ko vpeljujemo umetno inteligenco, najprej je treba vedeti, da v bistvu velika podjetja uporabljajo dva pristopa. Eden pristop je, da grejo full scale out, gremo z vsemi casei maksimalno, kakor gre. In drug pristop je, dajmo pogledati, kje so najbolj valuable casei in pazimo, da to res implementiramo. In Novartis je šel s tem drugim pristopom, nekatera podjetja so delala isto, nekatera podjetja so šla pa tako, full scale, gremo gasa. In zdaj beremo po nekaj letih, ko se to dogaja, da v velikih podjetjih v bistvu se umetna inteligenca ni prav dobro prijela, da je vse ostalo na nekih proof of concept. Sorry, ne poznamo vseh slovenskih izrazov dobro. Tako da se pravi nekih preizkusih, nekih eksperimentih. Se pravi, pri Novartisu je caseov kar precej implementiranih in dejansko Novartis je pristopil z tega vidika, da če delamo nek primer z uporabo umetne inteligence, mora res zadaj biti jasen benefit, ki je seveda vedno pač povezan s tem, da na koncu gre za tudi paciente.
Če dam recimo en primer, če recimo pohitrimo odkrivanje novega zdravila, Novartis se ukvarja z inovativnimi zdravili, se pravi zdravila za raka, za različne genske bolezni in tako naprej. Se pravi, če mi nekaj razvijamo hitreje z uporabo umetne inteligence, in to definitivno pač zdaj delamo, pomeni, da je zdravilo za neko bolezen ali pa za nek tip bolezni na voljo prej. Kar pomeni, da dejansko bo prišlo prej do pacientov in res dobro vpliva na paciente, ker to lahko dobijo. Recimo v naslednjem procesu, ki je proces razvoja zdravila. Spravi, zdravilo najprej odkrijemo, potem ga pa razvijemo. Se pravi, treba narediti klinične študije. Klinične študije trajajo dolgo časa, lahko pa padajo tudi zaradi kakšnih administrativnih napak. Se pravi, da je bilo na nekem, recimo v neki bolnici, da so jemali vzorce, pa se nekaj izgubili, pa so se tam podatki, pa tako naprej. Zaradi take stvari lahko študije tudi padajo. In recimo, če ti tako bolnico nekajkrat vključiš, ne, pa se ne zavedaš, da je dvakrat že bil kiks, ne, take deviacije lahko zelo hitro odkriješ z umetno inteligenco, kakšne te anomalije v podatkih. In recimo to pohitri študije. Ne, da bi jo probal prilagajati, ampak samo, da jo izvedeš recimo res tistimi inštitucijami, ki res primerno izvedejo to študijo. Recimo spet, če je študija narejena hitrejš, bo zdravilo hitrejš na trgu. Recimo potem tudi, ko gre za pripravo dokumentov, za te dosjeje, ki jih zdravila imajo, ko se dajo regulatorju, tudi tam se lahko uporablja, ampak samo kot pomoč pri vsebini. Zdaj pa prej si me vprašal za proces proizvodnje. Tukaj je zadeva tudi, seveda se uporablja umetna inteligenca, malo na drugačnem nivoju, ampak vseeno. In sicer uporaba umetne inteligence je regulirana v farmacevtskih podjetjih, kar pomeni, da kjer lahko umetna inteligenca ali pa kjerkoli druga tehnologija vpliva na pacienta, se pravi, da pride do neke odločitve, do nekega dogodka, ki lahko vpliva na zdravilo in s tem na pacienta, se to ne sme uporabljati. In v proizvodnji, kjer dejansko ti to proizvajaš, je uporaba umetne inteligence omejena. Se pravi, lahko se uporablja, vendar pod določenimi pogoji, nikoli pa ne more recimo sprostiti beča zdravil, ki gre na trg. Kakorkoli tehnološko gledano bi se zdaj dalo speljati, pa ni prav, da se izpelje, in to se zelo pazljivo vedno ocenjuje, da do tega ne bi prišlo. In konec koncev tudi pri vsej dokumentaciji, ki jo farmacevtsko podjetje ima, se lahko uporablja, vendar seveda pod nekimi pogoji. Seveda tudi v financah in v ostalih podpornih funkcijah se lahko uporablja in pač ti procesi so seveda podprti z umetno inteligenco. Vpeljujejo se pa na ta način, pogleda se poslovni proces, se pogleda, kje so kakšni recimo ali bottlenecki, ali kje so kakšni v bistvu value generatorji ali pa benefit generatorji v procesu, in se ponavadi, recimo, če se tam porablja veliko efforta, ali pa da je nekaj zelo težko zračunati, ali pa da smo zelo počasni pri računanju tega, ne, tam pol recimo pripeljemo umetno inteligenco. En dober tak primer je recimo pri terms of trade pa tariffs, se pravi carine, pogoji trgovanja in tako naprej. Zdaj se to dnevno spreminja. Po večkrat celo. In to so države križ kroz, ne gre samo ena država Amerika. Novartis posluje več kot 150 držav, kar pomeni, da že samo ena na 150 gre, ne. In vsaka država ima različne pogoje. In če je tovarna v eni državi, seveda drugače, kot če je recimo v Sloveniji, kot če v Nemčiji, kot če v Avstriji, to lahko, ali pa Švici, je to vse različno lahko. In recimo umetno inteligenco uporabljamo zato, da ugotavljamo, kako so se pogoji spremenili in kako, se pravi, nameravamo tudi narediti, kako zdaj najbolje odreagirati na to, a ne. In to gre spet s tako hitrostjo, ker je količina podatkov taka, da jo ljudje zelo težko sprocesiramo. In dejansko neke simulacije, neke predikcije tukaj zelo pomagajo. Tako da uporablja se na tak način, vedno pa, kot sem rekla, je v tem ozadju, da res sledimo, da ima benefit za pacienta. Tle ne gre za dobiček, gre res, ali ima benefit na koncu za pacienta. Če ja, se uporablja, če bi lahko bil kakršenkoli impact, se ne sme uporabljati. Tako da nekaj omejitev je, se pa čezdalje več uporablja, ja.
Ne, vsekakor, zelo zanimivo. Zdaj pa se mi zdi se mi smiselno, ker so preomenila, da imamo več različnih zornih kotov gledanja. Zdaj nekako smo gledali iz tega zornega kota, kako vpeljujemo mogoče iz strateškega vidika ali pa iz vidika optimizacije nekih procesov. Kaj pa iz vidika ljudi, ki to uporabljajo? Kako so pa recimo nagnjeni k temu, neka afiniteta do uporabe, do razumevanja, recimo, da zdaj prihajamo v to dobo, stvari, umetno inteligenco se bo slej ko prej moglo uporabljati. Kako pa, ne vem, razumevanje? A nas lahko je strah, da bomo izgubili službo, iz tega vidika? Ja, to je kar pogosto vprašanje, ali nas bo umetna inteligenca vse nadomestila, ne. Bolj bo ljudje, ki jo uporabljajo, nadomestili tiste, ki jih ne, ki jo ne uporabljajo, ne. In sicer pač zaradi tega, ker bojo imeli toliko večji učinek na to, kar delajo, oziroma bo, se pravi, učinek, impact je kar prava beseda. Se pravi, za ljudi se mi zdi, ker pač so različni profili v podjetjih, da je zelo pomembno, da razumejo, zakaj to delamo. In zakaj to uporabljamo, in se mi zdi, ko enkrat pride do tega razumevanja, recimo s tem želimo optimizirati ta proces, recimo, ne vem, v proizvodnji ali recimo v logistiki, ne, zato, da bo recimo res neko zdravilo, recimo, ki ima rok uporabe samo 5 dni, recimo radioligantne terapije so take, za onkopaciente, če to ne pride do pacienta v 5 dneh, izgubi učinkovitost in dejansko zadeva ni več efektivna, se ne administrira. In kaj zdaj tule, če nekdo razume, s tem, ko jaz to uporabljam, že v svojem procesu, pomeni, da je to narejeno toliko hitrejše, kar pomeni, da imamo več časa, če gre tam kaj narobe, recimo, da zdravilo ni prišlo na primarno lokacijo, imamo še toliko velik krog, da lahko damo nekomu drugemu, ali pa recimo pacient ni prišel, recimo izbolel, pa ni mogel dobiti tisti dan zdravila, da lahko imamo več časa, da komu drugemu, ki to rabi, damo. In dejansko, ko ljudje enkrat razumejo, kako uporaba umetne inteligence z njihove strani pomaga k skupnemu cilju, gre pol nekako lažje. In tudi vidijo, da tle gre za, recimo sploh v proizvodnih procesih, recimo, ali pa recimo v procesih kakovosti, tle je to še vseeno zelo omejeno. Ampak ko je to razumevanje, gre pol zadeva veliko bolj gladko. Je pa zelo pomembno, da se ljudi izobrazi, kako in pod kakšnimi pogoji se to sme uporabljati. Temu dajemo recimo v podjetju zelo veliko poudarek, zelo velik poudarek, tudi kakšni podatki, katere podatke ja, katere striktno ne, kakšne primere ja in kakšne ne. Tako da so ljudje lahko recimo tudi, kako bi rekla, samozavestni, ko to uporabljajo. Se pravi, da vejo, tole je dober primer, tukaj je lahko, pa to mi pohitri, tukaj pa tega ne bom uporabljal, ne. Tako da, kar se tiče te osebne produktivnosti, je mogoče bil nek malo bolj odpor, medtem ko v samih procesih je pa to videno kot pomoč, Če imaš ti recimo si prej imel podatke, pa si gledal na nekem recimo dashboardu, neke KPI ali pa neke podatke, pa si to proučeval, če imaš zdaj zraven še simulacijo, pa različne scenarije, pa seveda mora človek razumeti, kaj gleda, ne. Ampak je to pol veliko lažje in ljudje to sprejmejo kot pomoč in se ne počutijo recimo ogrožene, zdaj me bo pa ta stvar nadomestila. Ne, ker na konec še vedno mi odločimo, ker razumemo celo širino in celo okolje, kaj se dogaja. Eno je, če ti gledaš številke, drugo pa je, da jih moraš dati v kontekst okolja. Lahko ti super kaže, da nekaj peljamo v neko državo in zdajle vse štima in vse, ampak če ti že veš tam, da se je spremenil pogoj trgovanja, ki pa v teh podatkih ni vključen, pol tja ne bo šlo. In tle ta širina, to, kar sem prej omenjala, zato je to toliko pomembno. Ja, tukaj spet misel se utrnila, nekako se spet vrnemo na ta začetek, se pravi, kako nekaj vključujemo v kontekst in pa predvsem, kakšna je ta komunikacija, da nekdo dejansko razume, kaj bo z uporabo nekega orodja, neke umetne inteligence nekako dodajal vrednost oziroma mogoče pohitril kakšno stvar končnemu uporabniku, ki je na vaši strani, pa seveda tisti, ki uporablja zdravilo. Pa mogoče tukaj čisto na kratko zdaj še vprašanje, če bi si upala malo napovedati prihodnost. Kam vidiš, da bo šel razvoj umetne inteligence recimo v farmaciji in pa kako bi lahko to izgledalo čez, ne vem, 10 let? 10 let je dolga doba za kakršnekoli napovedi, po eni strani zato, ker se toliko veliko spremeni, po drugi strani pa tako, mislim, umetna inteligenca se bo sigurno še uporabljala in uporabljala se bo zmeraj več.
Kar se tiče same farmacije, pa lahko gledam z obeh vidikov, z vidika podjetij in z vidika v bistvu uporabnikov zdravil. Pomagala bo, da nekatere stvari, ki zdaj mogoče potekajo prepočasi, da bojo potekale hitreje. Pomagala bo mogoče tudi k temu, da bodo nekatera zdravila cenejša. Pomagala bo, da se zdravila proizvajajo tam, kjer jih res rabimo. Se pravi, recimo to je en tak koncept, ki se je pač pojavlja, je recimo dark manufacturing, a ne? Gre za proizvodnjo recimo v tovarnah, kjer ni ljudi. Obstaja celo šala, da tako tovarno upravlja en človek pa en pes in pes je tam zato, da človeku prepreča, da bi vstopil v to tovarno, medtem ko človek to pač spremlja prek digitalnega dvojčka. Šalo na stran, to je neka smer, ali zdaj to pomeni, da pač ne bomo več nikogar rabili? Seveda ne. To samo pomeni, da je riziko kakršnihkoli napak pri proizvodnji zmanjšan. Ker pogosto se dogajajo napake, seveda pa, da bi taka rešitev delovala, pa da jo sploh narediš, rabiš pa strokovnjake top nivoja, kar pomeni, da ja, nekatere službe se bodo oziroma nekateri poklici se bodo predrugačili z tega, da človek nekaj dela, tako kot danes se na roke ne zlaga palet, ampak to dela ali z viličarjem ali pa z roboti, a ne? Ampak še vedno je tam nek človek, ki to operira. In seveda, še vedno je teh ljudi, glej, zlomka premalo. Ne? Se jih ne najde na trgu, ne? Tako da umetna inteligenca, tako kot druge tehnologije, saj to ni prvi tehnološki hype, ki je bil, verjamem, da bo šla v to smer, da bo pač naslovila nekatere izzive, ki jih imajo podjetja in konec koncev tudi stranke. Se pravi, ali uporabniki, ali stranke, kupci, kakorkoli, ne, da grem ven iz farmacije zdaj. Tako da v farmaciji bo ostala regulirana, kot tudi v drugih panogah, kjer bi lahko, se pravi, če je pustimo brez nadzora, lahko vplivala na človeška življenja. Tam se ne bo uporabljala nenadzorovano oziroma brez uporabe strokovnjakov zraven. In to je ena od takih mogoče stvari, ki rečemo, ja, saj, kaj se ćemo zdaj učiti, saj imamo umetno inteligenco. Samo je treba vedeti, a je odgovorila prav ali ne. Tam je pa treba kar enkrat znati zelo veliko. In recimo to, da so strokovnjaki, ki uporabljajo umetno inteligenco, je super kombinacija. Recimo, če jo uporabljajo ljudje, ki ne poznajo področja, je pa zelo riskantna zadeva lahko. In seveda ne sme biti na nobenih ključnih operacijah, taka stvar, ne. Tako da take rešitve seveda ne bodo šle naprej. Se bo pa razvijala, pokrila bo čezdalje več področij, nekatere stvari bo zoptimizirala. Moramo se pa tudi zavedati, da včasih ni treba, da stvari rešujemo z umetno inteligenco. Včasih je to stvar samo poslovne analitike. Da samo ljudje dobijo boljši vpogled, potem se pa umetna inteligenca pride s časoma. Tako da sigurno po moje uporabe bo več, verjetno bo še naprej regulirana, ta meja za regulatorje se bo pa pač spreminjala. Računamo, da v dobro kupcev, bolnikov, pacientov in ne kakšnih drugih interesov. Zanimivo, bomo videli, Tako. kam nas bo pripeljalo. Zdaj pa mogoče, ker se pač pomikava proti zadnjemu delu pogovora, v bistvu smo že čisto proti koncu, bi te pozval, da nekako, zdaj kakorkoli smo orisali čez celoten pogovor, tvojo pot, če bi se morda danes postavila še enkrat v vlogo, da sva študent oziroma da si študentka, kaj bi nekako želela podati na pot ali pa na misel vsakega, ki se ne podaja k zaključku študija oziroma k prvim kariernim korakom, kaj moč tisto, kar jim bi najbolj koristilo oziroma kako naj postopajo naprej. Prva stvar, ki bi rekla, bodite pogumni. Pristopite do ljudi, vprašajte, vsi recimo, ki smo že nekaj časa v svojih poklicih ali v podjetjih ali tudi kakšni, ki imajo svoje podjetje, konec koncev, tudi oni so bili enkrat na začetku. Tisti, ki so pametni, vemo, da tudi mi ne vemo vsega in da se čas zelo hitro spreminja in da naše znanje včasih ni več tisto, ki je na kakšnih področjih res zadnje, a ne. Bodite proaktivni, ko recimo pridete v svojo prvo zaposlitev, razmišljajte o tem, kar delate, vprašajte, pripravljajte kakšne predloge,
ena taka zelo dobra stvar, ki se jo jaz spomnim iz svoje prve zaposlitve, je bila, ko mi je tedanji šef rekel, prinesi mi rešitve, ne mi nositi problemov. In to je nekaj takega, kar rečeš, pa nekaj priješ, pa nekam pa opaziš, recimo v podjetju, kjer si se zaposlil. Tole pa res malo tako delajo, ne? Zgleda nerodna stvar, ne? Kaj če bi pa, jaz pa mislim, da vem, kako bi to pa to naredil. Izoblikujte to idejo. Povejte in to na način, da ne recimo slabšalno govorite v trenutni situaciji, ampak to je predlog za izboljšavo, za evolucijo, za generiranje nečesa novega. In tudi kakšne stvari, seveda, da bojo momenti, ki so težke in tako, ampak storite prvi korak, duh se bo pol že ogrel, pa bo šlo. Ok, jaz bi rekel, da odlična zaključna misel. Tanja, še enkrat najlepša ti hvala, ker si vzela čas in prišla na pogovor. Hvala še enkrat za vabilo, veselje mi je bilo. Na tej točki vas pa vabim, da se pridružite oziroma se včlanite v Alumni EFO in tako ponovno postanete del skupnosti Ekonomske fakultete in seveda nas spremljate še naprej v prihajajočih uspešnih Alumni Connect zgodbah.